Da je cesta dotrajana in po njej vozijo prehitro, smo se prepričali tudi ob našem snemanju. Prometa je ogromno, pravi Jože Avsec. Ob pol petih začne, pa nekje do pol devetih. Tuk šibajo, da ne moreš verjetno. Tamle dajo gas, ne? Tlele kume spele tale ovink. Kar nekaj nesreč se je v preteklosti že zgodilo, nadaljuje Avsec. Tamle so nam celo vrt odnesli tiste stebričke in vse. Bilo je nekaj poškodb tudi. Zato Avsec težko pričakuje začetek naložbe. Pločnik bodo začeli graditi ravno ob njegovem vrtu. Poleg tega pogodba, ki sta jo podpisala župan Andrej Kastelic in direktor komunalnih gradenj iz Grosuplja Viktor Dolinšek, obsega obnovo 730 metrov cestišča in vodovoda ter ureditev javne razsvetljave. Zagotovili pa bodo tudi podlago za poznejšo elektrokabelsko kanalizacijo. Celotna naložba je vredna nekje skupaj z DDV-jem cirka 325 tisoč evrov in bo naj bi se fazno gradila. To pomeni prva faza v letošnjem letu, druga v drugem letu. Seveda se bomo poskušali z izvajalcem dogovoriti mogoče tudi tako, da bi te faze obe združili. Zavezuje jih namreč pridobitev 290 tisočakov nepovratnih sredstev iz 23. člena zakona o financiranju občin. Izvajalec bo začel dela avgusta in jih predvidoma dokončal oktobra. Kakšne posebnosti tukaj ne pričakujemo, pa se moramo prilagajati prometu, urediti obvoze in pa mogoče, če so kakšni taki časi, ko rabijo v domačini cesto odprto, se bomo tudi temu prilagodili. Leto sicer v občini načrtujejo še preplastitev ceste skozi središče. Ravno v tej fazi smo tudi v dogovor z cestnim podjetjem Novo mesto, tako da bi preplastili od začetka vhoda v Mirno peč pa do izhoda Mirne peči. To bo tudi eno od večjih pridobitev. Načrtujejo pa tudi razširitev ceste proti Goriški vasi.